Multivan je pravi Chuck Norris med vozili. V različici Pan Americana je robusten in pripravljen na vse izzive, kot Kalifornija je odličen za tiste, ki radi kampirate in to v okretnem vozilu. Takšen običajen pa je super za vse, ki potrebujete veliko prostora ali pa imate veliko otrok. Ste ravnokar dobili šestorčke? Nobene panike. Multivan bo rešil zadevo. Zlasti takšen s podaljšano medosno razdaljo, da bo še posebej transportan. Ni pa nabasen z opremo, je samo Comfortline, kar pomeni, da boste pogrešali določene bombončke, kot so recimo mizice ali pa drsna vrata na levi strani. Ok, gruča otrok tega ne bo opazila, če pa boste vozili poslovneže, ti pa bodo. S 6 sedeži tule zadaj lahko naredite praktično kar hočete. Ta dva sedeža lahko takole obrnete in dobite lounge, lahko dejansko odstranite zadnje 4 in dobite veliko spalnico, ali pa kar vseh 6 in dobite ogromen tovorni prostor. Ampak tega se mi res ni dalo. Vožnja zadaj je zelo udobna, zlasti če imate samo 4 potnike ali manj, potem lahko potujete kot v prvem razredu na letalu. No, malce manj, ker tale Multivan nima mizic, ampak je vseeno zelo podobno. Predvsem pa tišje in zelo cenim, da je zvočna izolacija bistveno boljša kot pri transporterju. S temle Multivanom smo se peljali na Dunaj in nazaj in cela ekipa je potrdila, da je zelo udoben. Celo Iztok, naša diva, je od udobja kar zaspal tamle zadaj, tako da bo kar držalo. Sedeži so ena stvar, druga pa je blaženje, ki daje občutek plavanja oziroma lebdenja, tako da je super za zaspati, ni pa tako mehko, da bi bilo iz vozniškega stališča zoprno. V zadnji vrsti je edino vzmetenje malce trše, ker je rit pač namenjen na prevažanju tovorov. Res, da je Multivan ogromen, ampak je krmiljenje skoraj enako kot pri malce večjem avtu. V zavojih je skoraj tako suveren kot kakšen sportvan in tudi obračalni krog je zelo podoben. 11,9 metra pri temle, v primerjavi z 11,1 pri sportvanu, ampak tisto je škrat proti temu avtomobilu. Predvsem pa je tale položaj za volanom vrhunski. Tega poganja 2-litrski dizelski TDI s 103 kW oziroma 140 konji, kar je čisto dovolj. Ok, če bi vedno vozili kopico ljudi, potem bi kakšen dodaten konj prišel prav, sicer pa je čisto v redu. Na testu je zahteval 9 litrov na 100 km, kar je za več kot dvotonsko gmoto dober rezultat, bi pa sam v takem avtomobilu vsekakor izbral samodejni menjalnik DSG, ker bi bila potem vožnja še bolj lagodna, čeprav je tudi tale ročni, zelo natančen in zelo blizu. In tudi tako mi ni hudega. Če pri večini vozil najdem veliko hib, tukaj najdem samo eno. Ceno. Točno tale stane 51.102 evra, kar je veliko glede na to, da ima povprečno zmogljiv motor in ne posebej bogato opremo. Je pa res, da boljšega potniškega oziroma vsestransko uporabnega kombija praktično ni.